Če ne, bomo, sicer bodo vprašanja na vrsti za vas tudi po novinarski konferenciji. Ne da vam prijatelj. Je verijo, da že ne. Torej, moj cilj je, da nastopim tam, seveda, bomo videli skozi olimpijade dolgo obdobje, bomo videli, kako se bo vnašalo moje telo, je pa, načrt pa je, torej, da prim tam zdravo in pripravljam na nove podvige. Še kakšno vprašanje? Imaš se tisti, da je bil par spremagljiv ali je bila srebrna kolena nekako maksimum? Ja, bil je. Torej, z dobrim metom, tehnično dobrim metom, je bila ta daljava, torej, ne vem, 80,5, da se gleda tudi za mene. Ampak to je zmeri treba tako gledati. Torej, tekma, to so velike tekme, ki se obračajo malo drugače kot mitingi. Tudi ne morem vedno jaz ven prijeti kot zmogovalc, ne. Tako je dobro, da je tudi zdaj. Sem poražen. Ampak na tak način, ko sem biti lesen, prišlo. A je to potrebno osvojiti kolano za novinarje? Ne, novinarji nimate vse, torej dosti priva, tam je pač treba oddelati svoje in tako poprej trening, tako tudi na tekmi. In je pa fajn, če poročate o tem, to pa se vam zahvaljujem. Kakor to že. Še kakšno vprašanje? Če ne, ja, kar izvolite. Ja, Primož, v nedeljo si osvojil srebrno kolajno, potem bila proslava v slovenskem pubu, proste dneve do današnjega prihoda. Kako si izkoristil? Si si ogledal kakšne londonske znamenitosti? Nisem, torej, ne, nikoli še tudi na prejšnjih olimpijskih pa to, zelo nisem tak človek še, v kasnejših letih zelo prišel, ampak ne, bolj smo tako, malo smo preznovali, ja sem pa bolj v vasi, pa na štadionu nas sem se zbožal. Si ogledal še kakšno drugo tekmo na olimpijskih igrah včeraj in proti Ratevi smo bili, da si bil za... Ja, na štadionu sem tudi bil, torej atletiko sem gledal. Druge pa nisem ne. Ja, nisem. Torej, malo sem bil tudi utrujen, tudi ko sem mogel še malo šopingirati, pa malo te obveznosti, to je treba hoditi. To so bile noge kar utrujene, pa sem pa reč počival v mesec. To je dopovdne, pa popovdne, pa ne vem, šadijo. Primož, česa si najbolj želite, zdaj, ko ste prišli domov tule iz restauracije za nami? So prihajajo prijetne vonjave, ste poskusili kaj angliške hrane? Ja, tam je bilo veliko hrane, zdaj ne, ker je bila angliška, torej je bilo, torej vse super, ko se gledamo, tako da mislim, da smo tudi dobili še krajši kilogram. Zdaj pa ne, zdaj pa lepo v miru, torej, praznovati z domačimi, danes to malo naporno, ampak